Nadaljujemo s pogovori z evropskimi poslanci, ki smo jih srečali v Evropskem parlamentu v Bruslju. Spoštovani gledalke in gledalci, pozdravljeni tudi tokrat v oddaji Dogodki, kjer nadaljujemo s pogovori z evropskimi poslanci. Pogovor z evropsko poslanko ELS Romano Tomc na temo sociale v Evropski uniji. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija AS. Tokrat se za vas oglašamo iz centra Evropske unije, iz Bruslja, kjer smo tukaj v Evropskem parlamentu in za vas gostimo naše poslanke in poslance, ki so v teh dneh v Evropskem parlamentu. No, tokrat pa smo pred naš mikrofon oziroma pred, pred našo kamero povabili evropsko poslanko Romano Tomc. Lepo pozdravljeni pred našim mikrofonom. Lepo pozdravljeni. Gospa, vi se nekako v Evropskem parlamentu ukvarjate z področjem sociale, pa imate zagotovo ta prave informacije. Glede na vaš pogled, kako vi gledate na vse te krize, ki nekako vplivajo na življenje državljanov in državljank Evropske unije, kakšen je dejansko dan danes ta socialni položaj prebivalcev v naši Evropski uniji? Res je. Socialni položaj v tem trenutku lahko ocenim, je boljši, kot bo čez nekaj mesecev, kar je pravzaprav na nek način zaskrbljujoče. Evropa se premika iz ene krize v drugo krizo. Ko sem začela mandat, smo bili sredi ekonomske krize, smo reševali situacijo v zvezi za tisto, če se spomnite, ekonomsko krizo. Potem so prišle druge, lani pandemija, COVID, letos kriza zaradi vojne v Ukrajini in seveda to vse ima posledice. Če se mogoče mičkano nazaj vrneva, zaradi pandemije COVID-a je Evropska komisija oziroma Evropska unija in komisija v njenem imenu zagotovila ogromno, ogromno denarja, ki naj bi pomagal prebroditi gospodarstvu, da pač v času, ko ni moglo optimalno delovati, ko je prišlo do odpuščanj, do skrajšanega delovnega časa, do veliko bolniških, da so to lahko tudi s pomočjo evropskega denarja nadoknadili. Ta denar še vedno obstaja. Ti skladi še niso porabljeni, ta tako imenovani Next Generation sklad, sklad za okrevanje in odpornost in seveda številni drugi skladi ostajajo, bi jaz rekla, kar tako do tri četrtine še neporabljeni. Tako da tukaj imamo neko možnost, ki jo bomo lahko izkoristili tudi sedaj, ko bo zagotovo gospodarstvo čutilo posledice, ki jih prinašajo pomankanje energentov, zato višje cene energentov, tudi ne nazadnje pomankanje ali pa nekake prekinitve v teh dobavnih verigah iz drugega dela sveta, iz Kitajske, Združenih držav in vse to bo vplivalo na gospodarstvo. Socialne posledice pa pridejo kasneje. Najprej to občuti gospodarstvo, malce večja brezposelnost in potem seveda socialni problemi. Jaz bi vseeno pomirila ljudi v tem smislu, da zelo hudo ni potrebno biti zaskrbljen, ker če gledamo samo z vidika tega, ali bomo imeli denar, da bomo nadoknadili izgubo dohodka, potem lahko zagotovim, da v evropskih skladih je dovolj denarja. Je pa jasno zelo odvisno od vsake posamezne vlade, kako spretna je pri tem, da si izbori, zagotovi in tudi koristno porabi ta denar. Ampak, glejte, tako ko se pogovarjamo, denar je seveda problem, ampak pravi problemi pa ležijo drugje. Se lahko nekako državljani in državljanke Evropske unije, pa tudi ne nazadnje Slovenije, nadejajo vse, da jih bo, da ne bo nekdo na njih pozabil in da se ne bodo čez zimo ali pa na spomladi vznašli v hudih socialnih težavah? Tako kot sem rekla, najbolj je to odvisno od vlade, naše nacionalne vlade, ki ima na voljo številne evropske vire, ki jih lahko izkoristi.
Kako učinkovita bo pri tem, pa se bo seveda poznalo tudi na standardu ljudi in bodo to občutili tudi v svojih žepih, ne nazadnje. Prej smo se pogovarjali, ali obstajajo enotne evropske politike, enotna rešitev, kako ravnati, a ne, sedaj v času pač povišenih cen energije. In zaenkrat ugotavljamo, da enotne evropske rešitve ni. Tako da tisti, ki pravijo, da so se zgledovali po kakšnih evropskih rešitvah ali pa da je to priporočilo z Bruslja, enotnega priporočila, ni. Je seveda Evropska komisija predlagala kar nekaj ukrepov, kako naj bi ravnale države in naj bi to spadalo v nek skupen program, kako ukrepati v času te krize. Vendar žal te ideje Evropske komisije niso bile sprejete in še danes, ko smo na pragu zime, nimamo enotne evropske rešitve. Nekako smo se strinjali, da bomo imeli enotna evropska javna naročila za energente, za plin recimo, ker če bomo nastopili kot kupac skupaj, celotna Evropska unija, potem bo najbrž naša pozicija močnejša, kot če bi kupovali kot vsaka država posebej. Ampak to bo šele naslednjo jesen. Tako da to zimo, jaz mislim, da bomo morali se kar opreti na ukrepe, ki jih vsaka vlada zagotavlja za svoje državljane. Nekatere so tukaj zelo hitre, zelo učinkovite, druge so malce počasnejše, predvsem pa še enkrat poudarjam, ni enotne evropske rešitve. Ni nekoga, ki bi lahko rekli, po njem se bomo zgledovali. Ker vsak misli, da je ta miks ukrepov za neko državo pač najbolj optimalen takšen, kot ga on izbere. Mi ne moremo sprejeti enakih rešitev kot Španija, smo v drugačnem položaju. Ne moremo sprejeti enakih rešitev kot Nizozemska, smo v drugačnem položaju. Bi pa nekaj poudarila, vseeno tukaj, čeprav ni enotnih rešitev, ampak enotno pa je, da v nobeni državi Evropske unije, ne da bi jaz to vedela, niso v času krize dvignili davke za državljane in državljanke. V Sloveniji smo pač to naredili in s tem zmanjšali kupno moč in še nek dodaten pritisk ustvarjali na ljudi. Bi lahko to razumeli, da je v tem trenutku Evropski parlament na področju sociale brez zobi tiger? Ne. Če bi jemali tako, potem je brez zobi tiger od nekdaj. Namreč področje sociale je tipično področje, kjer velja tako imenovano pravilo subsidiarnosti. V socialo spada, to je zelo, zelo širok pojem, ne samo socialne pomoči kot take, kjer si ljudje najbolj predstavljajo, ne, socialna pomoč. Sem spada tudi celotno področje zaposlovanja, celotno področje dolgotrajne oskrbe, celotno področje recimo zdravstva, pokojnin in tako naprej, vendar smo se mi nekoč v nekih ustanovnih pogodbah odločili, da so nekatera področja življenja, ki jih bomo prepustili državam članicam, da jih urejajo same. Tako imenovano pravilo subsidiarnosti. In Evropa v tem, tudi Evropski parlament, v teh okvirjih ne daje zavezujočih direktiv, dokumentov, ampak sprejema priporočila. In če želijo zdaj pa države ta priporočila slišati, je pa spet odvisno od vlade take. A ne? Mi smo dobili priporočilo, pred nedavnim smo to obravnavali v Evropskem parlamentu, da je treba urediti dolgotrajno oskrbo. Kaj smo naredili? Dolgotrajno oskrbo smo prestavili še za eno leto. Skratka, so seveda neka priporočila, so usmeritve, vendar te niso zavezujoče. Zavezujoče so tako imenovane direktive in uredbe, to so pa pač zgolj priporočila. Je pa na voljo za to, kar recimo Evropski parlament priporoča, reče, poglejte, če sva na primeru dolgotrajne oskrbe, urediti je potrebno dolgotrajno oskrbo. In zato imamo na voljo evropske sklade, iz katerih lahko črpate denar, da boste to naredili. Točno tako je bilo. Mi smo se temu denarju zdaj odpovedali. Bi lahko, če bi se ta kriza socialna poglobila, pa glede na to, da so se ljudje že vseh teh številnih kriz malo tudi naveličali, so razdraženi, pa tudi se bojijo za svojo prihodnost,
lahko bili priča socialnim nemirom v Evropski uniji? Zagotovo je to obstaja nevarnost. Jaz se pač več gibam tukaj v Belgiji, tukaj so protesti na sporedu vsak vikend. Spomnimo, kaj se je dogajalo v Franciji pred časom. Spomnimo se, kako so se uprli nizozemski kmetje, kaj se dogaja tudi v Nemčiji, tudi v številnih drugih državah. Ne. V Sloveniji, bi rekla, nas tudi naš mogoče slovenski karakter ne, nekako zadržuje. Pred tem nismo ravno ljudje, ki bi šli množično na ceste, ki bi upili z zastavami in tako naprej in se nekako uprli sistemu, če poenostavljeno rečem. Smo bolj tisti, ki smo navajeni malce skloniti glavo in reči, sej ni tako hudo, bomo še malce potrpeli, a ne, zagotovo bo tudi tega enkrat konec in tako vedno znova. Nam nalagajo nova in nova bremena. Jaz osebno moram reči, nisem pristaš kakšnih hudih protestov, sploh pa ne nekega razbijanja in tako naprej, ampak vendarle ljudje, ampak kaj pa, če ljudje izrazi svoje ljudje mnenje, ne? bi morali izraziti svoje mnenje, bi ga morali povedati, bi morali ne razbijati, ampak se pritožiti, povedati, kaj jim je prav, kaj jim ni prav. Vse drugače, pogledajte, jih nihče ne sliši. Če smo samo zaprti med štirimi stenami, sklonemo glavo in rečemo, ok, imamo više davke, prav pa imamo više davke, ampak do kam? Ne? Enkrat je treba reči, ne, to nam ni v redu, to nam ni všeč. Gospa Toms, hvala lepa za obisk tega našega studija. Hvala lepa za zanimivi pogovor in seveda želimo vam še uspešno delo tukaj v Evropskem parlamentu. Najlepše hvala. Spoštovani gledalke in gledalci, to je bilo v tokratnih dogodkih vse. Miren in lep preostanek večera želimo. Srečno.